Jušk, a že kdaj pil slavin? Sem. In, kak je bil? Ja, dober. Dobrodošli v novi epizodi Kede podcasta. Danes imamo enega polovrga gosta. Gostimo vse od doktorjev, igravcev. Ni da ni, danes imamo pa enega tazga, ljudskega človeka. Alfa samca. Pri Bavtku. Aleš Bavdeh. Edini. Zdravje. Na zdravje. Pri Bavtku. Čin. Čin. Aleš, dobrodošli pred nas. Danes smo rekli, da bomo raj pod Brajdo, da ne bomo noter, v Kevdru, skriti. Je lepo vreme. Dej, mi te poznamo, pečeš meso, glavni si na TikToku, skor da ne. Ampak, kdo je Aleš? Tako? Aleš je čist preprost slok, ne. Čist preprost podeželski fant, ki ima mlad življenje, da ni monotono, da se nekaj dogaja, da so žure, zabave, rad se snemam, lahko me kdorkoli me snemam, me objavlja povsod, karkoli se dejam, se baram na se uno, kar se drugi mislijo, življenje moje in ga skoristim jaz, pa za mojo družino. Če smo že pri laseh, kako to, da se barvaš? To je bila? Barvam, prvo sem se, jaz sem že pred leti se barvil, ne. In so me vse govorili, fantje, kolege, 25 ali 30 let nazaj, ne barvi se, te bojo lasje izpale, boš v sivo. In po 30 letah, jaz imam še zmeri goste lasje, neč ne sem siv, ostale moji kamarate so pa sivi ali pa brez las. To pomeni, da barve ne koriste. Ja, Bavdek je sem en. Je sam eden, neverjetno, ne. To je res neverjetno, ne. Nisi zastojno alfa samec. Ja, to je neverjetno, če ne pa. Rdečo barvo sem se pa zdaj prebarval za Božič, nekaj Božič. To barvo, kam pa zdaj roza, sem pa objavil, da me plača frizuro in v trenutki se je javil Anže Pugel iz Trug, da mi on plača in on zbira frizuro in sva šla v frizerskim salone in on zbral. Žena me kliče, kakšna barva je, sem rekel, bejla, jaz sem sanjala, da boš pa roza, ne, v redi. Prijem domov pa roza, ne, se ga za glavo prijela, ne. Se mala širka, a ti kaj se pa s tabo dogaja, ne. Se malo pa samec, ne. Moderne barve, ne. Tako je, ne. Kaj si nam pa tu zelo prinesel s seboj, kaj je ta mačeta? Te pa nožič, ki sem ga v četrtek koval. Pri Lenart Perko, jaz pa pravim, čudežni deček, to je iz Dolenje vasi pred Cerknice, to se pravi izvoz Unec, ki prijel Cerknico na desno, 2 kilometra na konc Dolenje vasi, na levi strani, je kovač, ki kuje nožče. Jaz sem ga koval, ne, sem ga, ampak če bi jaz koval, ne bilo podoben, ne, nečno, ne podomače, ne kurce, pip, podobno, ne. In je on na koncu obdelil ga, to je avški les paduk, ne. In pri njem mu se možno reči, da nekaj vložiš, da čuteš tu. Je pa človek, ki živi za to, da. To je zelo zanimiv človek in vse, ki ga brali spoznali, Lenart Perko, tist, ki ga pa ne pozna, njegov oče je akademski slikar in starat akademski slikar. Tomaž Perko, pa mislim, staro oče, da je Lojz Perko, ne, točno. Se pravi, so vsi umetniki. Vse umetniki, on se je videl kovaštvo, ampak je res. Eni s čopičom, eni s kladivom. Koliko je pa dolg proces, da narediš tak nož? Od 8, 4 smo bili, ne. Jaz, Marko Žerjav, je enega pripelil, pa jaz, pa vrat od žene. In od 8 zjutraj, pa do pol ponoči. Sicer, da so pauze v mestu, se peče nožče, to so vse, imamo vse žura, pa kopil sem se v vodo, sem skočil na 8 stopin, ne. Pa si prvič nož pekel? Jaz sem gledal, da je on pekel, pa čisto med tencaj, da so ga pa se ga vožurali, pa hrano, pa tako naprej smo imeli vsega bilo polno. Si kaj švico, kaj si? No, to je tjeklo, tu smo žaljavi, imamo nekaj, miči, on je tako malo majhi fantiči, tako, miči ga. Pa tu sem jaz potihl zunove, ne, žaljav pa ni mogel, pa ga je, pa je tresel, ne, brez rokovic, ne, pa pa tovčeš, ko obračaš, se prvo po knale tovčeš, pa pa ima una špica, zuno špico ga pa, ne, in kje začne sivo oranžo letvati, mu spet noti dati, ne smeš kar tovč, pa ven, pa noti, pa ven. Ne, na konci je pa tako, na konci pa ga da vpiješ, pa so dobro procedure so, potem je pa, cimo, že bi smo nožič skoraj narejen, ne,
brez očaja, ga vtakne na 850 stopin, ga se greje, da čiže reč, pa ga dvigne ven in ga da v olje. Jedino uporabljeno olje, taj bo 11 sekund notri, ga ven potegne s pištola po meru, ono kje je za korono, ne. Mora 200 stopin bet, ne. Kuk? 200 stopin. 200, ok. Če ni dober, povam pa dve pile. Ena pila mora spodrsnit, ena pila mora zagrabit tako, ne. Če ni tu, ponovi se ovaja. To je pa dolgi proces, ja. Da točno kovino dobi nože, strnost in vse. Ste mogli večkrat ponavljati? Ne, viš bo postopek, samo viš, tu sem jaz toliko, ne, in ostalo tu, ne, ker sem toliko, pa ne vem, kaj sem toliko, ne. Ampak se lepo zgleda tak. Ja, lej, če pa če njegov znak, to pomeni kao neki Triglav, pa Vikinga kličejo. Ki priješ pa klenate perkote, ki te da roko, on reče, dobrodošli na kraj zločina. To je tako res. Bomo malo pokazali. Ne, res nožeč vrhunski. Kaj pa tu za en les? To je pa les afriški paduk. Tu sem ga jaz bral, tam ima se kocke, naredi pa tako. Zbor mašino zavrta, tudi da dobi mičko noča notri. Tu je epoksi masa, da ga začitali sam. Tu je mesek, ja, epoksi smola. Potem pa še nožeč tam, ki greje, potem pa notri vtika, da topi les, da je tu čist ob, da ni lufta nič, ne. Potem pa ven zbije, pa dvoko pod eno lepilo, cuf. Tu pa na brusni papir. Na oko naredi, ne že bekej. Ne na mašino. Koliko je pa kaj vroč? Ne, na oko. Koliko je pa vročaj od debel nož? Isto djevo kot tule. Aha, kaj pa širok tako, kot ta djevo, ali tanjši? Tanjši, se zložen sec, moj zložen, da je tle leje noter. Ni tako, da bi upol čez cel vročaj? Ne, ni čez cel vročaj, ne. Obliko sami zberete? Obliko sem sam zbral, bi se ga pol on narisil, jaz sem rekel krokodil dendi, ne, ki je zati moga, ne. Jaz smo največjega. Pol eden je bil kao kuhenske, ne, tukaj za mesu. En je bil takole, pa tako dol, ne. Ne bom žaljal, pa tega bi mičkega, ne. Za jabuka rezat. Mičkega, ne. Za Peter Pan. Se mora se pogledati, kako reže papir, ne, tam, na posnetku, ne. Tu letijo liste, ne. Jaz sem že dost rezil, sem z njim pa sejkov. Bo je morda dolgo, kakšno malenko se zgubo stri, ne. Ampak imaš pa do življenjsko zastoj in brušaj, ne. Pri njeme, popravljanje nošča, razen če se ga ti nemirno zlomil, da boš ti nekam, to je druga stvar. Si že kaj meso rezil, kakšnega jagenčka z njim? Vse in čeri odvojka urolali z videa, sem na umil majster za rezat, vse sem prav rezat. Gre dober čez. Ma, to je neverjetno. Ko putrček. Pa to je neverjetno, to je... Zdaj pa sem bo še žok in ga bolj potem nosil. Prej si omenil tale krokodil Dandija, kaj pa kako tak, zanimiv kos mesa, si že probil nekakšnega ligatorja ali pa kaj tazga, ali si bolj pri teh klasičnih jagenč? Kengeruja sem probil, ne. Kengeruja? Kengeruja sem probil, okus je fenomenalen steak, ne, ampak tist, ki ne prinese, ki nima rad okusu, da spreminja, ga ne bojo. Ne, jaz sem človek, ki po moj en izmed rejfi, ki ni stvari na svete, da jo jaz ne pojo. Zdaj so šli ene kolege na... ali bojo šli na Tajsko in se rekel, če bo možnost. Naravno, ko prineseš, če je vakonsko pakirano, se da možno, da možno, če te spestijo, da mi prinesi unga tega pajka, ki je za jaz, ne. Da ga veš, proval. Pa kaj bi ga dal pod peko? Ne, ham. Kar tako? Ja, se vrnil, če je vakonsko pakirano, veš, da je za ham, ne. Moje je že obdelal toplotno, ne. Ej, kaj pa si imel kakšne druge eksperimente z mesem, ne vem, da si, to so bili en na YouTube en kanal nekaj časa nazaj, ki so v prašiča dal noter, ne vem, kuro pa v kuro zajca, pa ki so tako v bistvu več meso v enega pa spek. Ko babuška. Nekol nisem, ki večina dobene naroči, sem pa zanj še ena fantošna bila in sem posjetek naredil, da bom dal nekaj vodojka, da bo presenečenje. Ampak ta fantošna prišla, me vodojka ni bilo. Zato, ker je bilo pač fora za ženena, oni mislil, da bo, ne vem, da bo vodojk, ne. Ampak je bil samo rošči, ne. Sem on naročil, jaz sem že prej objavil in tako naprej. Nekolej sem probil, imam pa ideje, sem moš pol zašet ga, da ve napaja, ne. Eno dojka šivajo, sem jaz si ne šivam, ker če šivaš, se notri tekočina in se notri kuha. Maščoba se mora teči
in se kuhanje skuhano pol. Ne. Če ga pa notri, pa, najboljše, najboljše pa je, da ima spoli pladen, ki so doj kvrti, pa kreh daš in na kreh kapla. Ne. Ampak ti se bomba kalorine. Ti se bomba kalorine, tako da. Ja, zdaj pa sam zame. Ja, vse pa spiješ malo cvička, pa tu stopi, ne? Cviče pa tobi, cviče je fenomenalno. Pa pa na cviček, ne? Ja. Ajo. To je pa cviček, kleti krško, ne? Pri Bautku! Pri Bautku! Kaj pa kaj večjega, kakšen ga vola ali pa kaj tazga si že pekel? Ne. Ti se da tudi verjetno, ne? Se da, samo še pa že ljudi, da bo to pojeli, ne? Vol se pa sprut obrazuje, ne? Kak je bab? Ja, sem ni ta nožič dober, mora pa to nožič. Bel ki za pršut, po moje, ne? Tanjši. Da se zvija, ne, opo. Aha. Ne. Če bi se zarezil, bi se vkus. Ampak, če imaš kozlička za vikend, bi imel vola za čez teden. Ja. Vaj bi bilo, ja. Samo moram unadobiti, kaj je tole konstrukcijo. En kolega ima za vola, prav peč, ne. Imam tudi idejo, da ga prav. Jaz imam idej, idej se mi v glavi vrti, zdaj sem imam ideja, zaprošam enih par pogubnih punc, ne, da bi pošli hmijene, da bi en bazenček, tak je na 3 metre, kaj 2 metre postavil pri kamine polejte, one v bikinkah, mi tam plješemo, jaz se z vodo se špricamo, ne, in tu se snema, ne, in so bile za tu, ampak se nekaj, da je tu, da je pogoj snemanje, so verjetno bom mogel plačati, pa pa dobiš, ne. Ja, ampak ne une, ne. Ja. Pa se lahko vse snima. Ja, pa se lahko vse, ne. Če je prav, da... Pa dobiš sladito zraven, ne. Ja. Bile so pri mjem pa že zelo elitne gostje, ne. Naprimer? Anže Logar. Res? Anže Logar, kilometr snega, takrat gor, Anže Logar, je dol prišel. Takole, ne. Gor, a jaz izvedel, da je Logar, ki je v kapuci. Fulška. Pa že... Nešto, ne. Ja, telefonsko zveni, ne? Če imaš številko na majici. Ja, to je pa res. No, Anže Logar, pa Špan, predsednik stečajnih upravitev Slovenije. Jih je lepovenem, tu ne, jaz ne objavim, ne? Ker so tu je bolj etimna zadeva, ne? Se moraš pa snemati, če te kdo kaj stečajno, kdo jih hoče loviti, pa sem... Ne, ne, imam jaz vse doma posnijeto, nisem dal ven. In že nekaj ti posujtle, bojo ljepa dale, ne. In kam suoče naravno, ne, in so drseli tam do kamina dol, ne. To je malo klanc tako dol, ne, pod kamine, in so drseli dol, ne. V Rogačih je v šulničkah, a mi sem še pol videl, kako so gostilno prišli, da je on. Po pa tam sedim, postanejo, začim jem ploskat, po pa Špana razbrezuce. Tako ima... Avte, pa tudi ogromen Špan. Pa mi da roko, pa ene listke začutim notri, ne, in ga kuhno, 200 evrov. Sem mislil, ajde, ne bojo nič plačali, ne. Posto pa kar metali, da ne, 400 evrov z metali, ne. Se pogledam pa od cene od začunov, ne, tu jaz sem za dobro volo. Pa ta je bil, priplačal pa človeka, da je Rebrca prav, ki je najbolj znan po Rebrcah v Ljubljane. Tu se vek, da je tudi najbolj znan. Tako, Orle. Ja, on je pa še tudi, ne. In potem mi ni šlo pa športniki, pa fitness trenerje in mi ni šlo v račun, kako od politiko do težkih privatnikov do športnikov, tu pa ne gre skupaj, ne. Potem sem pa se ustuhil, da je vrezen tu stranka Janez Janša, po moje, ne. Da, če ne gre skupaj, ne more skupaj, da ga kje, ne. Ampak fan so se imeli zabavali se. Ena plus ena i dva. Ja. Tu sem že nekako stuhil to, ne, čeprav težko, ampak sem, ne. S plus D plus S, ja. Ja, S, DS, ne. Ja. So, dost pojeli. Ogromno so pojeli, ampak se jih vse domov odnesli, ne. Pa ne so teli domov odnesli, niko tu je. Ne. So pa zabili, recimo, bundo vredno, ne vem koliko, grozno dodost, ne. Sem jih javil, da bi bundo tle, ne. Se nekaj, kar lahko daš, kamor ćeš. A da nisem rekel, da daš lahko pod peko. Ne, več neč tu je... Sitno. Prišli so pa se starme avte, pod cice, pa vidim, imamo ne... Na Brezovce, ni da ni ne, vse, tudi da bo čist nevidno. Ne. Kaj pa vse, pečeš iz podpeke, a še dragač? Podpeke naročajo. Jaz sem, ki sem začel krompir rezati na krhle. Krhle, vokačen je krhel. In jaz se krhel pečem in prije gostje,
kaj še krompir, jaz sem krompir na krhle, jaz sem ga zase na kocke rezal, ker bom tu malo, ne, potem ga pa na krhle, ne, veš, da je to čim prej, ne, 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 na kocki se mora vedeti, odakrat je samo na kockice, edino v morske hrane kolobarčke, te pa napaša kockica, tako veš, kolobarček, cek, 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 in sem že tudi otroci krompir šteli, ne, tu je po 4 ure ga što, ne, ta starejši sin, ne, sem pa dal idejo otrokom, da bi pretršilčka preštejli, ne, samo čisto pizda, ne, piceto, ne, ampak tukaj mora 10-20 tavžen, ne, samo čisto pizda, ne. Ja. Kako je pa tu pa veliko enega dela, kdo ti tu vse pomaga, cela familija? Otroci so izjedno pridni, žena mi pomaga, tašča, brat od žene, če ne zgodba, sem pa jaz, ne. Zdaj smo imeli 80 ljudi, ja, skoraj 80 ljudi, nismo mogli se folgati. Prvi so prišli gasilci iz dve harmonike, trobenta, kitara, že v povorke so šli. Ne, v povorke, po tistem so prišli pa z Krškega pa z Dubaja. Sloven živeč v Dubaji. No. So se verili malo korenina na pravo? Ja, so prišli sem, so čakali, da so unočili. To je bilo cel haos, nekaj, to je bilo notri en avtobus številki gasilcev, potem so bile še une, potem so gasilce šli, je bila pa fantošna. Fantošna, pa ta malo avtobus fantošna, ne. Pa spet harmonike, pa te... Zanj so prišli pa, so igrali pa tišino. O punoči, sem se pa zažiril, ena ekipa prišla, sem zažiril pa tišino, ne. Ja, ampak koliko tada pa ti že to delaš, mislim, zdaj, vredno ti je Žerjal tudi je, naredil dobro reklamo, desi, ali ne? Marko Žerjal, tudi vas pesti pozdraviti, ne? Rekel, da ne obvezno pozdravim, ne? Sva se nekako povezala in se nekako skupaj ne, funkcionirava. Zanj se je bil tam pač na cukrarni, ki je imel stand-up, uh-huh. Črni humor, ne? Uh-huh. In me niso mogli nekako nasmezen se zadržal, ne? In na konci je bil konc, pride dol, in nazaj gori in njemu knof tako prsajce zapeti, ne. Ena ženska vprašala, kako bo to zapeto, ne. Jaz sem že tukaj smeja, se je začel, da je tam stu, če stuje delo noti smo lokali, da je bilo, da so ga po teh metali se skoraj, ne. Potem, prvi, ko sem prišel, sem se vso tam nasredo, ne, kamera, to so prvi, prvi snemalo kamera, ni šparijela tam, ne. Sem mogel predstaviti, ne, in sem se pokril. Je, če ne, pa, ja, tako lej. Tako le imamo. Zabavne skozi. Potem samo prek interneta si najdejo. Ja, vse posudo obla. Moja telefonska številka je 041 310 006 ena pod jazzbondom, prehodi jazzbonda. To je samo pri bavtku. Samo pri bavtku. In ti je znana številka posod. Oglasen se o punoči 2 zude in 3. Vsako je oglasen. Če me kakšen zajebava, številko blokiram. Če pa kakšen, tudi si mu dvignem, skoraj 3 kreden se pogovarjam se z ljudmi, ki so malo posebne, ne? Ampak jih vsega presluhnem. Če reče, da nima cajta, nekaj se neč pokliče, pa če prema vprašajo, da si eno niso, jaz lahko odgovarjam celo nučne. Ampak je vsazga posluha, ki nekoli ne več, kdaj ti naravljajo hrbet obrne. Lahko je otrok tak, lahko je kakšen druge, pa vsake človek. Ne. In se mora prav nekaj zdaj dopust, da moš dol obiskati jih v celje, kaj je že eno ustanovano. A je tam vojnik, ali tam pa v celje ustanovano. Vam še obiskati, če me če vidi, zakaj bi človeka ne može nekoli dobenega. Ni važno, kakšen. Pa še nekim spečeš? Jaz bi celo, da bi ga enega dvignil, podpisal tam, pa ga bi pripiral k sebe, ne. Ker tu je rekel, da to gledajo, nekaj hodič, ne. Otroce, zanj se šel od doma, dopolnil se mu dopoldansko fantošno. Ob enih sem mogel pekarne ribanca, pekarna žul, ki je izumila edini burek na sveti, ki ben ga nima. Ta burek se splača probati gozdarski burek. Kaj noter? Gozdarski burek, če je tudi burek sočen, je pa ena plas je burek, mesne, ne? Ena plas je pica burek. Ampak ni to zmešano. Končno je isto, ampak vmes je li tu. Ločen. Nisem da stoje ločen, ne.
fenomenalno, tukaj vam spomnim in, in to gre res, pa zna jej se urenge. No. Pol sem mogel pa letet, pa že ob, ob pol štiri sem pa že v sodrasne veselice, sodrasne veselice in tam sem okoli preko so 40 otrok pa raznih dvignil. Ne. In se si zmatram pa že tu me roke bolijo vse in na srnišče, ker sem na tist diksi, so že srnišče, so me dočakali tam pa slikali, ne, pa, pa vrtejli, ampak sem do službo imel, sem mogel besjeti jeti domu, ki, ki potem se pa začne pa spet. Ne. Pa pa konc, pa greš pa sam še direkt delat. Ja, to je zelo naporno, ne. Danes sem se vzil dopust, ker sem vedel kaj, da me ne bojo une, une spuste dol, ne. Pa je skozi pestro, prebati. Skozi lušo, ki nos. Imam pa še, imam še marske ideje, skozi študira, kaj bi... A ja, dobil sem ponudbo za videospot snim. Videospot pri mi je, ne? Ampak da jaz pojem. Imam pojem odpeti. Kaj pa mi pel? Je, oni bi napisali rap. A rap? Ampak bi se stavljali še sebe, teme mojime stvarimi note bi volili se stavljali. In približno bi koštalo 1200 evrov. To je minimalna ta, 1000 do 1200, pa ki je pa višji nivo, je pa že 2-3 ure evro. A veš... Pa še malo je pa že una. Ja. Rej. Ne, to je, to nekaj, se kaj takrat dviguje pol, ne. To še ne smo dorekli. Pa dobil sem pa eno ponudbo, tako, ki je pa malo kakšen dobi, ne. Tudi oni, ki znajo nogomet špirati, je ne dobijo take prilike. Nogomet, 9. septembra špijem nogomet. In nimam pojma o žuge. Imam blage vize. Ja, mislim, za golmana bi bil. In za golmana sem, ja. In stadion Bonifica. Bonifica. Oh. Bonifica a zoli mi z Čeferini pa. Ne, ne. Eno, eno nabira Žerjav, eno... Aha, pa un, zan, pa Vox. Pa Vox nabira ta. Vem, da bo pri nas bo špilov. Galup vem, da bo, ne. Pa ne vem, ali bo Drželak, trener, tu ne vem še. Galup vem, da bo špilov, ne vem, da bo še tam. To je neka dobrodelna. Ali? Pa, pa jaz vem, jaz sem di... In jaz bom na ti stadion pritekal kot golman med zadnjimi gore, ne. Že tle od mene, že žena že nabira za autobus ljudi, ne. Da bo še dovolj. Navijači, huligani. Ja. Tuda, jaz sem želel, jaz sem znam futbol špilat. Ti moš bi tam, je rekel, jedem pa tam, ne. Hvala Bogu, ne. Prej si rekel, da če te kdo zajebava pa kliče, ga blokiraš. Je veliko takih, ali so ponad večinoma takih dobri? Ja, naprimer sem blokiral. Mora že ne 120 številk, ne. Tukaj, da je... Pa to en niste bil, ne, to ni bil različen, ne. Ampak verjetno se telefona podajajo, se bo že zmanjkalo na telefonu, ne. Imam pa številka, številke naskrite, me ne prime, ne. Ker imam blokirano, ne. Ker če misliš, številka ne bo vidna. Jaz se nikoli skrivam svojo sliko, pred oben se ne skrivam. Jaz imam čisto vez, če se škaj poklicati, povedi, če te ne sem šeč, pač me pust pa miri, na, na negativne komentarje se bistvo ne odzivam, ampak jih je negativnih komentarjev jih je zelo, zelo malo. Po moje negativne komentarje so bolj tiste, ki me poznajo, ko so nevošljivi. To je, veš, to je malo, malo, malo pogrunta, ne vem tu. Mi se zmer hecamo, da še takrat, ko imaš one hejtri, ki te ne maraš, takrat veš, da si res uspel, ne? Ja. Kad na začetku ti tako vsi hvalijo, pa vse je fajn, ampak ko pa on, ko pride pa oni, ki jim vzeli, malo skačil, pa kaj, takrat si pa res naprav, ne? Ne, naprimer, jaz spoštujem in cejnem, ne? In svakam čast in je kulturen in pošten murkota, ne? On je največji samo promotor, ne? Doben ga ne žali. Je kulturen, doben ga se navtika in jaz njega spoštujem. In vse, ki ga skozi govorijo kašen, je murko, pa tu, ampak čim ti prebereš list, obrneš, ne, njega dviguješ, ne. Ne smeš ti kupiti nič, ne. Či se od njega meniš, njega dviguješ, ne. In tu folk zgleda, ne, ne vej, ne. Jaz od njega spoštujem, ga poznam, smo ga že, smo že skupaj bila. In meni je zanimiv tip, ne. Njega bi on važno, da kasira, ne, pa ni, ni važno, koliko je, ne. Ampak zdaj se komadam, ta Marcina je naredil top, ne, posod se vrti, ne. Ja. Pa kakor koli, ne, pa smeje, do gore pa dol, ne. Zdravje. Čin. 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 Aleš, si pa tudi tak fenomen v smislu, da veliko prihodeš, ne, da tako maso premikaš. Lej, objavil sem, začel sem... idejo mi je dal en kolega za hoditi. To je nazaj 3 leta
Prijeti bom pa še jaz prav odhodil, prej sploh nisem nekamor hodil. Vsem, kar sem tako hodil, idejo dal in na konci sem šel sam. Vedno sem šel sam hodit, ne. Pa vse so prijavili, pa sem sam hodit, ne. In takrat sem skušal okoli 186-125 kil, sem skušal v 6 mesecah, ker sem šel hodit. Bil sem ožulen, da ni zapovedati. Ampak žul še neko prenašam, ampak ta razkorak. In razkorak mi je posod matrov. Potem pa nabavil pajkice, tje, kao kolesarske, ne, da bo to boljši. Ker sem hodil na 80 km, sem se prav stavil sem se pri 42 km. En mi je spremljal, da mi je imel pijače nosil, ker sem tu dal dolje šel povrca kože, dol pajkice. In sej sem pa pogruntil eno edino stvar. Da si nak. Kude? Ja, ne, ne, tule. Fuzbal. Tu. Plačka. Ja, dobro, ne rabite skozi balsko klicat, no. Tule, samo brez spodnic, klače, pa kremo Veseptal. To veste, kakšna krema je. To je mu kolesarji uporabljajo. Jaz sem šel v lekarno kupit, če ne bojo to krema za krave, za vime. To je najboljša krema in kolesarji rabijo za rite pa tu. Boljša krema ni. Je mazljiva, ni, ne peče in drži, ne gre dol. Recimo, ben pa tem, en cajt je, se posuši, se vpije v kožo in zgine. Tu pa ne zgine, ne. Tukaj pa več kot 40 km jajčka drsajo po nogi. Ja, tukaj teče, da se ima spol, polako se zgine. Je pa 80 km tudi za unga. Sem tudi športnik, imam, pač enega poznam, ki recimo 20 km teče za šalo, ne. Kondicija, ki norc, ne. Si ko pejde z mano, je rekel asfalt. Je rekel, je že tečem 20 km, na primer, uro pa po 2 ure. Uro pa po prilu teče 20 km, ampak je uro pa pune. Jaz sem jih hodil pa 22 ur. Mislil sem 18 ur, pa ni šlo. Potem se pa, no, od enega pikapa, kao, dablo temu kolega se malo sjede, se malo liježem, ne. Liježem, je rekel, to če se isto prepjelo, ne, v senco. Lahko prepješ, ampak pol mi je vsu stov, ne. Je že pravo spod, pa je bilo samo 3 metre, čist. I jaz kar rečem, pa sem ustavljali zapelat, ne. Naprimer, sem šel omotičen brez vode, dobim ga nisem več imel, in je bil ena ženska avto, ustavljala mi je dal liter vode, tukaj da me oživ. Sahara, ne. Pol, naprimer, se je zgodilo, v Črnekalke sem šel. Črnekalke sem zelo težaven, tam piše 7 km, ampak je 7 km, potem pa še, da ne peš naravno, prečo 10 km. In en avto ustavil in mislil, da je na samomor. Ker me je prašal, če je malo kaj narobi zunič, ne. Ker me je motalo me je, ne. Ampak če ne bo blejve strane hodil, ne priješ živ dol, ne. Ker ti veš, so pa palce, ne samo za hodit fine, tudi za počivati se nasloniš. In ker sem delil krajše pauze, se ne sem so, ker nisem mogel ustati, sem samo naslonil na steno. Ker sem šel pa na Triglav, ker sem za 30 let želel, mi je pa sosed pelo na Triglav, je bilo pa tako. Gleva mi dva lepo, mene se je, da bi šel na Triglav, še nikoli nisem bil. Kje bi pa šel, že pa čez vrata, pa zdaj šel? Ne. Pa šel pa ti snor, ne boš živ pa šel, ne, čez vrata. Eko, neč, to mi je spijalo na Triglav. Da mi lepo pot zbral, ker čez vrata prvič je katastrofa, ne. Se kurje, da bom jaz bošel na Pokluko, pa na Kredarco, pa na Triglav, pa pol na Planika prespala, pa pol na Triglavska te Kočo jezera, ja. Tam prespala, pa na Bohin. Tu je tam ene 45 km tako, dvakrat prespati. In tam nisem pa nečo žuljen in tako je bilo ja, pa bom prijeh mene, da še napove, ne boš odpovejva. Jaz si ga ti lahko odpoveš, ne, ampak jaz bom šel. Potem pa rekel, jaz si pa rekel, ja božen s tabo, ker pa ne vej s temu, ne. In, a pa je daš padel? Lilo, ker do konca, do vrtigava Lilo. In so ti tam dolbet, meni, ki sem pa šel gor, meni so nekaj tako delali. Mi je bil strah, jaz to priznam, ne, po si skalah, zajlah. Mene vse bolelo, ko sem držal zajlo, tukaj držal jo, da ne bo se spelilo. In ki sem pa na vrt prišla, dobene žive duše ni bilo, ne. Morala sva pet ali srečala tist dan. Je pa razpihalo sonce, ne. In je rekel on od 50, gora skočiva, ne rekel, od 50 kret, kar je bil na tri glave,
da je morda trike tak prizor videl, ki je pa že bilo, ne, morje, ne. Unek so pa drug dan v sonce, ne, so bile pa, niso da zarazljene mejne, sva pa poli hodila doli do pol desete začer po noči. In to dol, proti Kredarci že Striglava, puni steni, kaj reš. Po Zajlah pa to. Po Zajlah po noči so hodila dole, zato ker je klical pol v Planiko, da ne bojo koče zaprli, da prhajava, ne. Ali pa samec prhaja. Prhajava dole, ne. Za majco, jaz sem majce napis Triglav, v črkah je bila pa gora, pa snežen Triglav, so me ponujali 50 evrov za majico, če jo prodam, ki taka majica nimo, sigur, to ni vse na prodaj, ne. A veš, jaz imam normalno po arhive, ne, majica Triglava, ne. Mislim, se proda, majica pa ne. Ej, pa si se kaj matro, kaj si plezil, ali si se komu držal? Matro sem se zad straha, ne zad fizično, ampak razlika, pohod po asfalte, sem zlomil, ne more hoditi, me vse boli, pohod Triglav, ko sem zato izbudil, tam, ko sem prespala, nič bolelo, enega žula, popolnoma nič. Pa sem vzmatram, pa tudi čiste liječe noga sem imel, ampak popolnoma nič me ni bolelo iz Triglava. Tam pa nisem mogel ustati, sem mogel dvigati, da sem se vzhodil. Zato sem kratke pauze iskal, sem tukaj, ko sem ograjal, da sem naslonil, ne veš, da sem naslonil pa počival, ko sem sence. 15 minut pa naprej. Ker čim sem vso se... Gotovo. Je gotovo, ne, težko je... Ker asfalt imam najboljša čevlja v Mendleve, ki so 260 evrov, a me nekot goj za isto, kot so pat lahke. Vse sem probil čevlje, ampak po 300 km pride od asfalta bolčina skuze in pa sem prebija. In tu so bolčine, mora biti trma sres. Pa še ruzak na polna bojna oprema, ne. Kaj pa je v ruzaku? Je vse. Polna bojna. Cvič, jakinček. Ne. Pijačo pa zapravo brč, ne. Blisače, vse sem sabo nosil, ne. Ampak na pir si se postavil? Tu sem, pir sem šele, zdaj, ki sem če Slovenijo, sem ga praksitiral. Po 5 urah hoda, sem se vso, kofe pa dva pira, pa ne pometiral, pa užival uro pa po. Po 5 ur pa ne prekinil hoditi. Je pa tudi osmenda, ne. Ja. Pa pa spet 5 ur. Potem sem pa hodil po kukaj, 2 ure pa 15 minut, tako da sem bolj... Pa samo en pir vmes. Dva pira sem spil. Ja, samo na začetku, pa med drugimi pauzami pa manj. Ne, neč pira. A neč? Pa na konci, ko sem prišel dva pira in tu. Ne. Ki prej, ki sem pa hodil, sem pa samo vodo pil, pa mi voda, mi je prisiljena, da mi je voda... Škod? Ne, hirala mi je. Ne. Tu mi ni pa neč, ne. Pa tle ne sem bil neč. Ožuljen sem bil, cilj po 50 km sem ožuljen hodil, skuze. Potem mi je pa žena rihtala prenočišča, ker sem jaz do ene točke prišel, aha, zdaj mi začne iskat, ne. In mi je iskala, ampak če ni bilo pote, sem mogel skreniti potem še 3-4 km. Pol pa še v klanski mečki turizem, ne. Najbolj sem pa bil drugi dan, ne, ko so pa pripeljali Petišovce. Vse hodijo iz Čopka, tako, ne, Slovenijo, ne. Zakaj bi šel jaz od Čopke, ne? Ježo, iz Kluna sem šel, ne? Klun do Čopke, ti je 60, ne? Potem sem pa cih cah hodil, ne? In drug dan je dešpadov, pri nas je bilo 9. aprila, tega 20 cm snega, tam je bilo pa tam 3 stopine, ki je bilo toplo na 3-4 stopine. Ker sem pa šel v Hodoš, me žena kliče, sem rekel, da ima eno trgovino, ki se že dvani nisem čul, ne? Eno trgovino. Je rekel, tam je ena trgovina, jaz sem s lokalom, pa še da se opovdne zapre, občina ima 350 prebivalcev, ne. In jaz, deš pa, da me tako zjebilo, tista pralina je popestila, ker sem pa šel priti s lokal, trgovina je zaprta, da sem mogli roke razkljeni, nisem mogel tudi neč, čist violče roke sem mogel. Nisem mogel vzeti odpet. 4 ure me je, te mrzlo deš, ne, 3-4 stopine, me je tako pralo, da in potem sem na mladinskem domu spal karavalo, sem nekaj pa hrano prinesli. Vse prijazne, sem pa mislil, da sem na mačarske. Dvalni sem mislil, da sem na mačarske. Zdaj, kaj nisi razumel? Nič, ne. Pa sem pa kar vprašal, ne. Sem rekel, pa kje sem jaz? Da bi si falil pa še čez majo? Ne. Tam se mačarsko govorijo med sabo, pogovarjajo. Vse mačarsko, ne. Zmanj se po slovensko, ne. Pa sem pa res doživeti enkratno.
Kaj pa, kam pa zdaj nekam greš, 15-ga? Od 15-ga gre pa Bavde Kaleš, tako zvani Alfa Samec pri Bavtku. Pri Bavtku! Pri Bavtku! In moj kolega za 100 let. On je v 50 let marca, jaz sem pa 3. aprila 50 let. Oba sva Aleša, oma zdevek peška, on je načrt zrisov, lažjo pot. Lažjo pot, teža je 25 km, ampak greš na 1700. Višinca. Ja, gor. Tudi le so vedno hribe, ampak je men ne. Zato je tudi nekaj 25-20 km bližej. Izvira Soče do izlivo Murje v Italiji. V Italiji, nisem še bil, v Italiji. Ampak jaz sem mislil, da bi tako zgledal, da bi skočil v Sočo, pa da bi Murje peknilo, pa ne zdi tako da. To je močvirna, to veš, pa tu... Nisi ko Martin Strel. Ne. Martin Strela. Sam da bo še plavat začel. A? Da ne bo še plavat začel. Ne. Kaj pa Bavdek, še kaj ima kakšen tak skoj skriti hobi, kaj noben ne ve, kaj počne? Križanke rešuje, ne vem, nekaj. Ne, križanke, iz skritega hobija nima, edino, kar sem vlekel, sem štrkne za državno ligo. V Gornjo Radgon smo 15 let, ne, od 2015 smo nepremagljivi, ne. Da se je predružil, 2015? Ne, jaz sem že prej bil, zdaj sem so ekipa razpale in me nekaj pobirajo. In v Gornjo Radgon na kmetijske sejme jih 6 leče. 6 nas je vagalo največ tono 40. Ne, to je teža ogromno, 130 kil poprečje. Ne. Še zvodko. Ja, so še teže od mene, tudi čez 200 kil, ne. Samo jaz vse tekme vlečem, ki imam močne noge in kondicije, ne. Jaz so razmerno, nima tudi bila noga na to, veš, ampak, ali pa da bi imel tle špeh. Ne. Da nimam. In vlečem lahko... Tak, če mrz gledaš. In vlečem lahko vse tekme, ne. Je pa tako, do 30 sekund, če gre, na 30 sekund, ga ni športa, da bi tako, to so muke, 2 minute pade dol vsak, še tak športnik ne bo mogel stati. Kaj še pa tam taktika, kako je? Najmočnejši je spredje, najmočnejši je zadnje, kako je tu? Ne, največji je spredje pa dolje. Pa zate si draž, ki se zaveže, ne, leži, stati mora pa tako, noga tako, pa on ne bo gledati. Ne bo gledati, štrk mora biti pa minimalno Fi 50, če ne Fi 60, tako štrk. Da ga primem, da ga ne objameš. Če je štrk trenal, da ga ti objameš, ne, te vse to boli prej. Ki stiskaš, ne, ne smeš objeti. Namaže mora biti žaklovina štrk, ne, ta naraven, da ni plastika. Tist konopljenka je. Ja, tist mora, tist štrk mora biti. Tist štrk je pa meter 40 evrov. To je nevredno drag, ki je mislila žena kupiti ga, da ga bojo okolj mlajo vidi, ne. To je trgovina, da je kupiti 40 metr, ne. Pole pa taza, ki je pila, ne. A veš, to je pa drago, ne. Veš, vodala Julija se, da bo gor okolj mlajo vidi, ne. To so te za jadrnice pa za čevne. Ja, za privezat, ja. Pole namažamo se pa z rokometno smolo. Ali v spreji, še boljše pa ta upaste notri. Pa sploh ne spustiš pol štrika. Držiš k... Tu je, da te ni, da nima žulo. In neverjetno je fino. Ene se smukca maže, pa smukac ni. Smukac je, za kar je. Smukac te izsuši. Tle imaš pa fajn občutek. Kaj pa je smukac? Tiskem rokovice je bilo. Aha, okej. Ki imam rokovice, ti se smukac, ne. Puder. Ja, ki je puder, ja. Ti se je. To ima en tu uporabljajo. Lej, tako. A ja, tekmoval sem za Martina Krpana. Leta in leta, ne. Pa sem prišel največ tam do 3. mesta. Poje pa to ratel vse strongman. Konstrukcijsko. Se je, kot to ni več nisa igra, kako bi mogla biti, ne. Vse po... Zdaj pa propalo. Vse je amerikanizacija, ne. Ni več slovensko pravo. Ne, ni več, je to poje šel. Kaj pa kakšno polaganje rok si šel kdaj? Ja. Polaganje, ne, da bi kotekmoval, meni ni doben roke podro. Mislim, so mi podrli, ampak zelo redki, ne, so mi podrli. Zdaj, ki mi roko podre, je pa en jedini, ne, moj sin. Res? Moj sin je star še 17 let, bo leta star. Kaj? Mučma zverinsko. Jaz ne poznam otroka, jaz pred nekaj leta sem v 30 poznam njegove moči, ne.
tu je. Nima nič trebuha, ne, da bi kažel vam, pa je mu stjegnu, ti mu te hlače, da prijem tako, ne. Tako stjegnu. To je nekaj nevrjetnega. Roko me podezanč mi je en ten bolela, tele, ki mi je tam vivjo, ne. Neče se malo trudil, drživo in caj tam pek. Koliko ima pa kil? Kil ima 120, 118, 120, ampak ima že na hrbte mišice, ne, vsak dan trenira uro, pa pol do dve ur fitnessa, pa v profesionalni boks je vpisal, je že na sestanke, da bi šel profesionalni boks in boksa in vsa, ima kakšne stranke, ki prije gor, bi se rade boksale, damo rokovice, ne, ampak... Ne priporočaš. To so fanti stavljajo tako po 25 let, ne. Ne da bi, če imam kakšno tako, to ne. Šok, ampak... Podpišete na lastno odgovornost. Na lastno odgovornost. tu se ne snima. Edino, eden ga je premagal en boksar, ne. Ampak se dolgo dajala, ne. Potem smo prekinili, ne. Je pa prav že treniral, veš. Urank. Urank treniral, ampak je rekel, da se ga bo nekaj ratalo. Pa je bil bolj taktičar. Taktičar je bil, ne. Družina polna talenta. Mislim, talenta, ne. Smo take, kako še smo, ne. Prava kmečka moč. Veseljake. Martini Krpani. Nekoli se do benga notikamo. Jaz pravim, če ne moš človeka pomagati, ga pusti na mir. Ne. Ne mi treba škoditi, no to mu povedam, ne mi treba škoditi. Živeli. Evo, da moče. Opa, opa, privatku. Si pa tudi bil že, mislim, ne, če si je bil v kakšnem tem resničnem šovu na televiziji. Bil sem, ja. Kje? Kmetija. Kmetija sem bil, kot rezerva sem pa šel, da sem spet šov naredil. Daj pa to? 2008. leta. To je bila še med prvimi, ne? Ta druga kmetija. Čak, da so bili pa unije, Šternijo pa bila to? Za mano. 2007 sem bil Brotherji. Poskušen zajček, na 24, vse se isto dela na teden, hiša se sprova, ker tam je okoli hodnik, pa kamere, pa da če kaj škriplja, vse isto dela, pa sem ne gre v kader noce, ne, poprijeva tekmovalce, isto vse. Pa bi šel v Big Brother je zares, ti je bilo lušten? Fenomenalno mi je posled lušno, ne, sem da se nekaj dogaja, ne, jaz ima živce kakoj, ne, mene ne mora, ker se je tu pizel, pa to, ma, Pa veš, kako je tu? Oni te snemajo, ne? Pa rečeš, od nekoga nekaj poveš, rečeš, je tak pa tak, če ne pa super človek, ne? Oni super bo odrezali, bo sem tu dali. In bo do njega prišlo in je krejk. Pizderija. Najbolje, kar hvališ, ne? Vse smo fine, ne? Poli ima kaj zrezati. Ima kaj rejne, vse lukaj, veš. Ja, ampak vsem, tudi če imaš dobre živce, pustiš se pa najebat, verjetno. Ne. Kaj zaropota znaš. Mislim, kaj bi ti batka jebat. Ne, se ne. Če je zaropotam, bolje je konc. Posle končane. Lako noč. Ampak do tega je bo moram pa hud. Ne vem, kaj bi mogli, da me takole stjera vrgle, ne. Moram se bi tako stvar, ne vem. Da bi mjeno osebno nekaj govorili, mjeno ne morajo, da bi... Pa držino? To je pa druga stvar, ne. A veš, mjene, lahko me ne vem kaj delajo, ne. Praviš, da si bil zdaj že v mnogih teh šovih, pa si hotel iti. A kaj pa Masterchef, kaj si tak? Ne, Masterchef me ne gre, kaj mi tice pike, hranca tam dajo. Pincete, pa da boš s pinceto mi postavilo. Pa ti se ugledal, pa Volčič ima tudi nožeč od njega, je oprte mi perkote. Ga je kako tankoval, ne. Pa še ne vem, kjer v teh kuhari imajo teh mošče. No, pa ti so bolj gledali, ali kako stoji po stantu, kako stoji tiste listek, ne. Pa malo tam pošpricano, ne. Sem pa bil, ne, sem pa že hrano kušal, ne, tudi veste, ne. Gostilna išče šefa, to je bilo v Medvodah, sem bil dvakrat, ne. In so me oči zavezali, da hrano pokušam, od 10 hran sem 3 pohrundu, kjer sem nekaj naseklano, ne. Ajde, sadje, pomorančeš po grundu, ne, pa banano, ne, boš vločil, ne, ampak
ki se oči zavijezejo, je vse drugo. Ne, to je, tu sem bil. Tak kulinar, kakor sem si, imaš kak tak skrit trik za kako podpekol pa kej, tako more? Ja, najbolj imam za krompirček, ne, dam eno določeno stvar noce, ki dobe, ne bom povedal, ne. Ja, dobro, kaj pa kako tako bil, pač ne, mogoče povedal, pa ni tako javno znan ali pa tako. A pa vem, kakšnega posebnega trika nimam, ne. Vse mesu, kar dajem, vedino dajem, saj 24 ur v... Paco. Ja, paco marinado, 24 ur, da se lepo odleže. Naprimer, če presoliš, ga zasuješ se s... ne bo še sladka smetana, da suvim zameš, ali pa mleko, ne. Če presoliš, ne. Ja. Jaz sem časi presolil sem sladko smetano, ali pa če sem mesu zmehčat, eno imajo volje, še bo še sladka smetana, ne. Pa ne una, veš, una, kaj imajo, Eurospinca redka, ne. Da kuhaj una, Augusta. Alpska. Ja, je to pravzal, je draga rata. Una je. 3 evre, 500 ml. Ja, ja, veš. Če ne dajo po volje, se mesu omehčane. Kaj imaš pa rada, svinska ali goje rebra? Rebra pa sem se zumalil, kralo živali svinina, ne. Rad imam morske stvari, izredno imam rad morske stvari. Ampak, če bi jaz morske stvari jo, ne, bi mogel imeti dohodka saj 3 urja, ne, na mesec, ne, ki, se ne zgaš zelo malo kruha, jaz ogromno pojem, če ne jem kruha. Mene 2-3 kile mesa pojezi, ker nič, ne. Pol ne moraš želati ovega kebaba, družinskega? Jaz, sej sem želil, te sem povabil, celo pisal sem želil, te pa mi ni odgovoril, potem je pa jem predlagal, da ne kar hnijeme, pisal sem je, da bi šel jaz posnet pri bavtku, da jaz malo provam tam peč, ne, samo za tih posnetih 5-10 minut, ne. Pa mi še odgovoril, pa jem rekel, ne boš, da hnijeme, da štijeme, da ga tam na lice mesa dobiš, ne. A veš, ki ima toliko vredo tega, da če bi tu sem odgovarjati, ima... Ja, ima alfa samcu, bi se mogel javiti, ne. Ja, lej. Ne poznaš še tvoje številke, kot je že? Moja številka je pa, da ga se mi svetega vida, sveti vid 7, 1380 cirkenca. Moja številka pa je, pogledajte, 041 310 006 ena po jazzbondom, prehodi jazzbonda, samo pri bavtku. Evo, evo. No, zdaj bo tudi želo vedel zelo. Opa! Zabadko! Pa te od lepe zvonove te slišim. Ja, vsega imamo. Tako da. Si doskrat na Dolenjskem? Mislim, prav tle, v te okolici. Ne, tle pa ne. Bil sem pa že večkrat, pa imam kolega z Bizeljskega. In kjer smo se, je bo en žaljen, ker sem šel po vino kupit, ne. Pa sem rekel, da mi ne proda Bizeljčana, ne. Ja, Bizeljčana. Je kot tle pa nekakšen Bizeljčan, ne. Jaz sem ga, lih prej sem ga pil na nefešte Bizeljčana, ne. Tle, 3 km stran, ne. Je kot, te smo pa užalili, te imamo tam cviček, ne. Kako če sem Bizeljčana pil? Ja, čez mus, ne. No, tam pa Bizeljčan, ne. Jaz kao, ja imam pojma, kaj je, ne. Če kolega ima Bizeljčana, mi je boš cviček. Bizeljčan ima več modre frankine note, ne, bolj te manj, ne. Je pa zelo podobeno, cvički. Tam ga niče cviček, ne. Belu, to ni slabo za špritar, ampak Belu prehitro grabe. Ne, in so noge mjehke, cviček ne grabe. Pa bi ti cviček pomagal kaj pri hujšanju? No, malo cviček pomaga pri hujšanju, pa zdravje do svoje mire, ne. Kaj kakšen pravi, mislim, da pijem s meterom, če ne pijem, ne. Ne alkohola, neč. Jaz imam miro pri kamine, ki ga zakurim 2 litra in to je tu, ne. Raden, če je bila kakšna fešta, naprimer, čirej, sem ga 5 litrov cvička spil, ne. Pa ne ti ljudje viskija, ki smo ga susili, so imeli kar 5 litrški viski. Una, čivasa. Čivasa, ne ti je bilo. 3 deci z ga. Ja, dobro se. Ne, veš kaj so, ne, veš kaj so imeli. Ena tušna, to še nisi videl, bohmo pri meni doma. Ena tušna dilca. Pa na 35 sem že zmeril takole, 35 do 40 sem bila štampala, trije. Jaz sem prijel štampala pri lima, ne. In moja trije,
Naenkrat, ne, štambl stojijo gor, ne. Boh malo premen tu, ne, jaz imam pa dilo, ponovno prijem na meter, če kupeš, prije 9, ne, prije meter, ne 10, 9 jih pride, jaz imam pa 20. Na meter? Ja, imam dve vrste, ne, pa to je zaplok. 20 kotačko, 0,5, piše Alfa Samec pri Bautku, na vsakmu un me piše, vse res lepo zrihtano, tuda. Glinjino podpeko sem kupil, ne. Mi je prav direktorca in lastnica Petra Turk, vrhunska, uvoznica, živi tam nekot pr, kaj je tam, konc, po moje predstavnice tam nekot imajo, nisem še bil tam, mi je pripravljala glinjino podpeko, 22 litrov drži, sama podpetka je pa težka, po moje, na 15 kilsko vago sem dal in je napisal error, ne. Pomeni, da ima saj 20 kil, ne. In sem naredil sarme, koliko, 63 sarm. Posebne sarme, ki jih dobe ne dela, se zveč različnih stvari, ne. Ki sarma ponovat samo riš, mesu in tu je tu, ne. Pa zelje. Zelje pa normalno. In jaz sem dal pa ogromno stvari, bogate sarme, luksuzne sarme, v tem pravem. Deluxe. Ja, 63 sarem. Sarma deluxe. In ta podpeko se jo pogreješ okoljene pure, da žarjavca se ne smeti dotekr, ne. Ki pa fino se grejete, potem pa žarjavca stiseš, ne, in potem tu na par urih pestiš, ne, saj na 3 ure, da se tudi polahko. In potem pa tu nesne, tu ima 50 kil, tako ni šans, da boš nesel, ne. Tako je vroče. Ti se vroče, ko ima majhno, moš podprijeti, ne. Ajde vam brokovice, ne. In zdaj mora te tak tušok plohketa miza, gor postavil, pa da bi se dva njesla jo, ker čar, da pa prineseš na mizo, odpeš jih buhne ven. In nisem dobenih gostu jemu, ne, edino, ko so eno povabo ena kolega, da so prišli, in sem, jaz sem pojil pa sarem. Enkrat sem 14 en obrok, ja, pa kaj to pa enkrat 16, pa Ej, Vade, ja. Mene zanima, koliko si ti že tehnico ničil? Oziroma, kaj nas lahko prijme? Mora biti 180 kilska. Čeri so me, čeri pa smeha, so me pelali v zadruge, ne, pa tehnice, ne. Da ni stopim v zadruge, ne. Stopim, tu za crkava smeha, ja stopim gore, error. Poli so me pelali pa kje, ki zjele vagajo, ne. Ona je potegnila, ja. Točno 180 kil. Ne. Si velik zelja pojedel? Ma ni, ne. Malo prenesno. Ti ga zjele niti ne, ampak... Imam pa rad zjele, čeprav imam pa rad še repo, ki zjele. Veliko repa sjele. Pol, jota z repo pol. Ja, to je definitivno, to je najboljši jota z repo. Ker pa pridejo moje fantje gor, ker bom vsako leto piknik. Ampak leta se ne bomo imeli pihnika, tako vlečemo štrk, bom vključil jih v mojo 50-letnico, pa že na 40, so najela na kočo, da bo to fešta, oh in sploh, od ansambla vse, prenočišča. Kam mi za miti trija, te potegnemo štrik, ali? Ja, da se jaz obujem, bi meni kar dela, ne. Samo, če ležim, ne smete spestiti, ne. Ja, ja, kapale pizdrije. To se lahko ubiješ, recimo, štrk, fišije so že utrgali dvakrat, ne. Kva? Ja, to je počlo tako, kada bi peta... Puf, jaz nisem ne bi trgat lejko, ampak štrk je ne mogoče utrgat, tak štrk. Ja. In zakaj se utrgal? Zdaj tega več ne delajo, ne. Sredina štrika, da je kje sredina, je bila zavita izolija trakom. In tu štrk se zmoče, ne. In pod izolje traka me fajhtalo, sošilo se pa ni. In je prvo. In ki je pa sila taka, je pa enkrat je pa popustilo. Če ne, ni šans, da ga utrgaš. Tu vlečeš, ladje vlečeš, ne. Ampak govorim, tu ni bilo en mlejte. In zdaj nima več izolje traka, nisa tega. Ker lahko pride do nesreče, se jim udaril zadej, pa je. Veš, ker nisi pripravljen, je še hujše, ne. To je taka pjezak, ki štrk to kar poka, ne. Naprimer, vlejko sem zboril tam pahorjem štrk. Ja. Proti njemu ali za njim? On je, skrb sva vlekla, ja. Proti Hrvaški čez Kolpo.
na vsake stane nekaj zelo 15, ne. Takrat je Pahor prvi za predsednika, ki je hodil okoli, ja. 10 let nazaj, 11, ja, 11 let nazaj. In nekaj je pa Hrvate skoraj vudo potegnili, ne. Potem pa so se kamere omaknile in je pokazal, kako se drva nosijo, ne. A veš, kako se drva nosijo. Ne, če ne največji žur za Štrkvrč je pa na, čez Muro. E, isto vlečejo. Se jih pa 25 vleče, ne. Ja, se ne marajo, se tepejo. Ja, 160 metrov je Štrk dolg. Težak, to bo je okoli 200 kil. To tudi, če daš traktor na eno stran, ga potegne od... Je, in tu je spodaj splav, da ga vleč z vode drži, ne. Ker je težko z vode. In ki začne nazaj jet, misliš, da si že potegnil, ampak 10 metrov hodiš, ki se... Preteguje, ne. In on, ki je ta prvi, ni važno, ki je težak, ki je tudi za špona, ga metri vlev vrže. Tukaj vrže, tako da, če ni pripravljen, se ves črn tle pod tem. Jaz smo pa dati brisačo čez, pa še pod pazoga, pa še tle imamo usne, ki tu je udarc, ki butne, ne, tu je sila. Tj. Pa kako si rekel, 40 evrov metr? Tam okoli, ta je okoli 45 metrov štrika. Se pravi, na 160 metrov, 6 urjev štrika. Ja, te je. Se, ne vrej, to je drah, ne. Ni čudo se pa borite, kdo ga bo drugo ja. Odnes. Ker tak štrik je pa, ne vem, je pa, mislim, je pa eurometer, veš. Čim je pa tak, je pa drago, ne. Ker se pa tudi čez plastiko pa ne moš več, ne. Te pa zasmodi, pa drsi, pa to je pa... Še enkrat, čim. O, ti. Opa! Kak pa je cviček drugač? Cviček je odličen. Lej. Tajlanski? Je ne dobar, ja. Tajlanski, tanov. Lanski, tanov. Ja. Ja, to je našega zvezga... Je to ta zadnje, ne? Ta zadnje. Ja. Našega sponsora, Klet Krško, no, moramo jim povedati, da jih pohvalim. Je ta, ne? Ker nas oskrbujejo z vinom, moramo se jim zahvaliti, no. To je ta cviček. Cviča, Klet Krško, PTP. Krško, leti 2020, je lanske ta novja. Tako. To se leti še kakšen ide. Leti še kakšen. Ej, kaj pa kakšen nasvet za te, ki prvič probaj izpod peke pečete? Kako vejo, kdaj pečem? Ne predolgo, to je nasvet, ne? Rada trd meso. Prvo, kar prvo, vse prepe... Jaz vsako podpeko, vsako meso lahko prepečem v eno uro, da je skuza ni krvavo. Pa ni rdeče. Ampak to ni, tu može začeti čas, te treba 3-4 ure in na konski pije kračo, ki je prijež mora meso do pa stran, če te ta pravo. Piščanca može vsaj 1 uro pa pol kasneš, od krampire pa odvisto. Lahko je kakšen zajeban krampir, je lahko trd in ga ne boš, ne, možeš pa čisto... Kakšen vrste krampire pa najboljši izpod peke, po tvojem mnenju? Ta mlad? Mislim, ja. Najboljši je mlad, ja. Najboljši je mlad, če mesni, ne? Najboljši je kifelčar. Na kifelčar pa spi toliko, ne? Koga spije, če kifelčar je drak, ne? Kulinarja, tako muske, ne? Ne. Če ne pa kar une krompije, termijen je najboljši, no. Kapležar me, ne une bejle. Une bejle je bil za kakšen pire pa tu, ne? Rmen krompir. Saj ti piše v trgovinu Mercator, imaš krompir za pečenje, cvrt je. Ja. U, za pečenje je zmeri rumen. Za pečenje zmeri rumen in to je najboljše. Ful je tak škrobast, ja. Kaj ga ulupaš. Če ne pa, najbolj ostavno je lito železna, ne. Možno se presmodi, ampak lito železna ne smeš se spraška umivati, ki upija. Niti glinine, ne. To spriha, da ješ lahko pa kar češ, lahko spraška, lahko odzrneš brezco. Možeš pa, jaz težko je to povedati, hitro zažgeš, ne. Najbolj je pica, ki je burek enostavno. Bolj enostavno, burek povrh spečeš, ki je pečen, lepa skorica, ga odkriješ, slano vodo, vrejlo, pa bo ula, zaliješ, potem pa spodo žarjavce, odkrito in sklepi in je burek fertik, ne. Je tako lan. Pico pa ne moreš, ne. Pico spodje takoj se žge, bom pa tako pokrijen, ki je dovolj spečena, po pa spodaj žarjavco, pa 3 minute. Zdaj, ali rata, ne rata, ampak več kot 3 minute, tako je črna špica. Lazanjo tudi ne moreš obračati, ne. Kaj boš naredil, mešal jo, ne. Ja. Kaj pa kakšno musako pa to? Lazanjo sem pijekal, musaka še nisem. A burek je dobro narediš?
Morec je soliden, čisto pravi burek, pa sem prebavtke, ne bosanske. Bosanske. No, če pridemo v eno vojsko, spet kaj en burek. Ni panike, ni problema. Burek, ko pridemo. Ni problema. Enače, Aleš, dej, da zakončam povej še, kje te ljudje najdejo, pa če imaš kakšen mrč. Koliko je že številka? Moja številka je pri bavtku 041 310 006. To je samo pri bavtku. Me dobite, zapečene, pokličte, če se imeti dobro zabavo pri bavtku. Dobro zabavo, vse dovoljeno, sam nasiljene. U popolnoma se, lahko se zadržite, pa koliko časa ste med. Ali pa dokaj drugi gosti ne pridejo, ne? Ali pa dokaj drugi gosti ne pridejo, ja. Tu ne mene panike, ne? Tu se pa lahko z njimi zmeneš, da še ja. Malo ostaneš. Tako, ja. Kaj pa mrč? Majce? Ja, majce, ja. To je pa druga zgodba. Je pa druga zgodba z majcami, ne? Zdaj se je tu stavilo. Zakaj? To so zaprli, ne, to. Koliko se jih je prodalo, ne. Zdaj je rekel, da je pa raben 3000 naročnikov, da bo se to odprli. Manjka mi jih še dobrih 500 do 3000. Tako da vsi subscribe-te. Ja, subscribe-te. A je pa tudi Kevdr podcast. Ja, tako ja. To gledamo, imaš velik. Rekord sem zdaj se zadnjo fantošno podrol, na YouTube govorim rekord, v dveh dneh 50 tisoč. Bravo. Ja, to je res ogromno, ne. In zmeri več se dviguje tudi na Instagramu, zmeri več, ne. Zdaj pa kakšen se bolj prime, kakšen se menj prime. Jaz mislim, da se bo najbolj prijel tako, kaj si rekel, bazen pa tri punce. Ja, tako ja. Ampak plačane punce. Ja, težko je dobiti, ne, rekaš tako, ne, če ne pa se kakšna prijave, ni problema. Se obstaja, ta vzhodni trg je počal. Sem pa zdaj pripravil nagradno igro, mi je, ki bom častil pod peko, pa krompirček na kocki se narezam, samo pri bavtku, pod peko za 9 ljudi po mojih porcijah, ne. Se pravi za 18 po normalnih. Pa en aperitiv. Pogoj bo pa tudi tist, ki bo zado, da prepere 9 ljudi. Žensk. Je njegov sam. Kaj pa če mi zmagamo, pa prepeljamo, ne vem, tako 90 litrov vina. Je to v redu? Ali še zmer 9 ljudi glavno? Ja, če pa 90 litrov vina, če pa zruga muska, ne. To je tako. Ja, če ne pa 9 ljudi, drugač, zraven še en aperitiv, ne, zraven pride, imam pa žgano pijačo. Domačo. Domačo, 700 metrov, 750 metrov mera se kuha. Ne vem točno, ampak mislim, da se skuhajo okoli 15 tisoč na mesec, ne, litru. Skuha v Trzini je polnilnica, Bahne je firma, imajo pa, ne vem, jaz na pamet, da ima govorim okoli 20 vrst žgane pijače. Najbolj je zanimiv pri mene Lejskov šnopc. 30% je čist prozoren, ni močan, ki da me notelo v uhu, čist lešnik, ne. Kuna, to sem še nekaj, ja. Kuna vodka, soplica, ki je z lešnikom. Nisem pil še vodke, ampak tu je pač, pa borovnička, pa smrejkoc, ne, je pa borovnička po toliko zdaj dobro pri nas. Smrejkoc, je pa smrejkoc, pa medica v bistvu. Tu da lej. Še eno vprašanje. Spravo, zelo si aktiven spraviš in na, kako vidim, tudi na majici, ja. Tu Facebook, Instagram. Kdo pa to ureja? Tu vse ti, produkcija, monteraš. A tule? Mislim, ne, spravo, kdo posnetke, video ureja, kdo daje na TikTok, objave, vse tu. Tu samo vse. Gala pa žena. Aha. Se reče si, da pa žena, v olijskem zloži, ne. Te majice pa tu sem tega jaz, ne, kar je tu, to sem popolnoma jaz, ne. Kako je to velikost majice? 5x-o. 5x-o? Ja. Se hvala tudi 3x-7. Ne, 5x-o, ah, je 3x-7. To poka, ne. To poka, ne. Tisto ni za alfa samce, ja. Tisto za beta samce. Jaz pravim, pod 100 kg je protnina, na 100 kg se začne pa... Njega puka, če 100 kg je roka, ne. Kuže, njega deca pod 100 kg, pa njega janca na 7, ne. Tako, ja. Aleš, hvala za obisk.
No, hvala, ker sem bil. Vedno si vabljen k nam, zidanca, no, okay. Prejem pa končamo. Evo, mi imamo zmer za gosta eno darilce. O, Madonna, hvala. Eno, malo cvička, malo belga. Tu bo šlo, tu bo šlo. V vitrino. V vitrino, sigurno. Tako da... Ne, če vitrino spit, ga ne, boš, tu, pa boš še bo, prinesel. Tule, ne, če pride, ne, tu če pride, pr, pr kamine bo tu. Eminenten gost, ti sem ja, pokaš. Ja. Neč zato zapit, sem pokaš. Ja, sem pokazal. To bo drugi šlover pršel. Subskrajbite se na Baltko kanal, yeah. Subskrajbite se na naš kanal. Veš, koliko procentov nas še zmer samo subskrajba? Saj res, gotovili smo, da kar 75% ljudi, ki se gledajo našo vsebino, niso naročeni, tako da naročite se. Pa in pa... Samo, samo, samo pri Baltko! Evo. Jušk! Sud te pušča! Juuu!